Hvala Isus Marija, gospod Mačkov. Na vekomaj.
Bog pa živi v naši domači oddaji in vesel sem, da ste si vzeli čas, da boste nekaj besed spregovorili z našimi gledalci oddaje Pot poti. Bili ste že naš gost, kot ste bili Mursko-Soboški škof, tokrat ste kot mali gorski nadškof. Katero poslanstvo je težje, biti škof ali nadškof? Ja, najprej hvala lepa za povabilo in lep pozdrav tudi vsem gledalcem, ki nam bodo zdaj sledili. Ja, biti škof je pravzaprav povsod enako. Poslanstvo škofa je povsod isto. Seveda je pa razlika potem glede na velikost škofije in tudi glede na stanje trenutne situacije, takšne ali drugačne, pastoralne ali tudi sedaj v Mariboru tudi gospodarske situacije. Seveda to pa so potem različne naloge, ki čakajo konkretnega škofa. Sicer pa tako pravim, kot osnovno poslanstvo pa čutim, da ni bistvene razlike. Biti torej škof za ljudi v imenu Jezusa Kristusa, pomagati, da skupaj zaživimo cerkev, ki je s Kristusovo skrivnostno telo. Vedno danes ne bomo govorili o mariborski nadškofiji ali pa o angeli, zato ste, drage gledalke in gledalci, lepo vabljeni, ko gledal te oddaje. Kdo so angeli, gospod nadškof? Kje živijo, kakšni so? To so vprašanja, ki se vedno porajajo. Ja, to so tudi skrivnostna vprašanja, ker angeli so pač drugačna bitja, kakor smo ljudje, zato so za nas tudi skrivnostna. To, kar o njih vemo, je pravzaprav nekaj, kar izhaja iz razodetja, iz Svetega pisma, pa potem tudi iz teološkega razmišljanja, pa iz vere Božjega ljudstva že 2000 let kot cerkve, pa že tudi prej izraelskega Božjega ljudstva, ker najdemo podatke ali prepričanje o obstoju angelov in njihovi nalogi tudi v Stari zavezi. Torej, če bi na kratko odgovoril, angeli so po krščanskem prepričanju in veri duhovna bitja, ustvarjena bitja in osebna bitja. Torej, jih je Bog ustvaril, niso enaka Bogu, čeprav so duhovna bitja, nimajo torej telesa, kakor človek je duhovno telesno bitje, in verjamemo, da so tudi osebna bitja, čeprav seveda na drugačen način uresničujejo svojo osebo, kakor ljudje, ki smo tudi telesna bitja. Kakšen je pa razlog za obstoj angelov v odnosu do ljudi? To molitev Sveti angel varuh se že naučimo kot otrok in nas pravzaprav celo življenje spremlja. Ja, če tako iz svetopismskega razodetja poskušamo ugotoviti ali pa slediti, kakšno vlogo svetopismo daje angelom, potem vidimo, da imajo angeli tako v Stari zavezi, kakor po Novi zavezi in kasneje potem tudi v času cerkve najprej poslanstvo, da so Božji poslanci. In sicer v dvojnem pomenu, da nekaj sporočajo človeku in pa da tudi uresničujejo to, kar sporočajo. Torej, niso samo neki nosilci informacije ali nekega golega sporočila, ampak tudi se po njih določeno Božje sporočilo uresničuje. Imajo torej tudi neko določeno moč. Zato tudi beseda angel pomeni poslanec in izkriva v sebi tudi delno pomen pričevalca. Torej, tisti, ki besedo prinaša in po katerem se beseda tudi uresničuje. Kaj pa pomeni beseda angelologija? Ker so z nami tudi gledalci, ki še niso spoznali Božje besede, tudi prav, da kakšno besedo o tem poveste. Ja, angelologija je preprosto ena smer teologije, torej ena veja teologije, ki se ukvarja z tem, kdo so angeli, koliko nam Božje razodetje o angelih sporoča in potem kakšne posledice ima to za življenje človeka. No, ko smo prej govorili o tem, kako vlogo imajo v odnosu do človeka, je gotovo to teološko razmišljanje znotraj angelologije, torej prišlo do jasnega spoznanja, da je ena pomembna vloga angelov, da pomagajo človeku
pri uresničevanju Božjega odrešitvenega načrta. So torej na nek način tudi usmerjevalci človeka, tisti, ki mu pomagajo na tej poti in, kakor radi rečemo, so tudi naši angeli varohi, pa ne v tem smislu, da bi nas zdaj varovali nekih čisto zemeljskih nadlog in katastrof, ampak bolj, da so nam varohi na tej poti za Bogom, na tej poti odrešenja. V to pa seveda spadajo potem tudi čisto telesne razsežnosti, da nas varujejo, zato ker človeka lahko telo na tej poti ovira ali pa mu pomaga. Ali lahko angele tudi znanstveno raziskujemo, verjetno se v to naši gledalci sedaj vprašajo? Ja, znanstveno. Odvisno zdaj, kaj pojmujemo pod znanost. V smislu teološke znanosti jih gotovo lahko teološko raziskujemo. Sicer pa, če pa pod znanost bolj mislimo te empirične znanosti, ki se ukvarjajo z raziskovanjem materialnega sveta, seveda te znanosti pa ne morejo raziskovati angelov kot takšnih. Lahko pa seveda te znanosti in pa vede raziskujejo pojav vere v angele, tega odnosa človeka do angelov. To pa je pojav, fenomen znotraj te zgodovine, znotraj tega našega sveta in tukaj pa lahko te znanosti ta pojav pa lahko raziskujejo. Ali je res, da ima vsak človek svojega angela varuha? To je tudi ena takšna stvar, ki direktno ne sledi iz Svetega pisma, je pa Sveto pismo podlaga za to prepričanje in je kmalu postalo splošno in v celotni tradiciji cerkve obstajajo angeli varuhi kot del našega verovanja. Tako najbolj znan citat je tisti iz Svetega pisma, ker Jezus pravi, da angeli otrok gledajo direktno Božje obličje v nebesih. Tako, taki zapisi v Svetem pismu nam razodevajo, da je Bog ustvaril angele tudi zato, da vršijo neko tako varstveno vlogo, ampak v smislu, kot smo prej rekla, da človeka varujejo na poti v nebesa, po domače rečeno, ne kar tako, zato da z enega kraja v drugega pridemo. Čeprav tudi, ker je od tega tudi verjetno odvisna naša pot v nebesa. Ampak primarni in glavni cilj je pa to pomagati, ohraniti človeka v smeri hoje za Gospodom, za Kristusom. Ali ljudje danes verjamejo v angele, Božje poslance? Različno je zanimivo, da v zadnjem času pravzaprav neka zavest o angelih in o njihovi vlogi v svetu raste. Čeprav po drugi strani lahko zaznavamo vsaj v nekaterih predelih sveta tudi upad vernosti, ampak nekako vloga angelov se pa v zadnjih desetletjih krepi. Ali obstajajo poleg angelov varuh tudi drugi angeli in kakšno je njihovo poslanstvo? V osnovi obstajajo samo angeli, ker so ustvarjena bitja, njih je torej lahko ustvaril samo Bog. Vendar pa tradicija tudi na osnovi Svetega pisma uči, da so nekateri od teh angelov tako imenovani padli angeli. Pomeni, ker so to osebna bitja, duhovna osebna bitja, torej razumska bitja, ki imajo svojo svobodno voljo, se lahko in morajo odločati, seveda na drugačen način, kakor človek, vendar se morajo odločati, ker so pa samo duhovna bitja, jih telesna razsežnost ne omejuje tako, kakor človeka, je njihova svoboda še večja kot človeška. Zato je tudi njihova odločitev bolj osodna. No in tradicija pravi, da je del angelov se Bogu uprl, da ni hotel nekako uresničevati Božjega načrta z njimi. In te angele imenujemo padle angele ali hudiče ali hudega duha, kakorkoli tradicija to imenuje. Sveto pismo tudi opažamo oziroma najdemo nadangele, kerube in tako naprej. Ja, zdaj v Svetem pismu pravzaprav nekih velikih hierarhij o angelih ne najdemo. Edino nadangele in angele in predvsem je v tem imenu razlika glede njihovega poslanstva. Nad angelom je v Svetem pismu so zaupane najbolj pomembne naloge,
tega sporočanja ali pa, če hočete, komunikacije med človekom in Bogom. Ko angeli pa upravljajo tudi manj pomembne naloge na tej poti odrešenja. Kasneje, šele od Dionizija Areopagita naprej, pa zasledimo potem bolj podrobno hierarhijo angelov na kerove, serafe in potem o 9 korov angelov in tako naprej, ampak to je bolj potem teološka spekulacija in razmišljanje, ki je nastala potem v skolastiki v srednjem veku. Sicer na osnovi Svetega pisma, vendar tega prepričanja ne moremo direktno izvajati iz razodetja. Ker oddaje poti gledajo, je novogledana krščanska oddaja v Sloveniji, tudi v tujini, je družinska domača oddaja in verjetno bodo naši najmlajši se sedaj vprašali, ali se lahko človek tudi s svojim angelom varuhom pogovarja in če se, na kakšen način poteka ta komunikacija. Ja, seveda, kakor se z vsakim bitjem lahko pogovarjamo, se z Bogom lahko pogovarjamo, se z Marijo lahko pogovarjamo, se tudi z angeli varuhi lahko pogovarjamo, tudi z drugimi angeli, vendar seveda ne moramo se tako pogovarjati, kakor se mi dva zdaj pogovarjava, ker angeli niso telesna bitja, nimajo telesne razsežnosti. Vendar pa lahko vstopajo z nami v komunikacijo in mi z njimi. Torej, mi verjamemo, da se lahko med seboj razumemo. Zato se v zgodovini kdaj tudi dogaja, kako recimo se je Mariji, da se je angel tudi prikazal, torej, da je tudi nekaj videla. Čeprav pravimo, da so angeli duhovna bitja, ki nimajo telesa. Imajo pa torej sposobnost neke vrste, bi lahko rekli, materializacije, da se na nek način pojavijo človeku v njegovem svetu, v njegovem pojmovnem svetu. Torej na tak način, da ga človek lahko zazna, začuti. Zdaj, to je lahko čisto notranje in to je največkrat. V izrednih primerih se pa lahko tudi na zunaj kaj zgodi. Pa to že potem imenujemo tudi bolj kakšne čudežne dogodke. Ali mislite, gospod Tančkov, da je angel lahko nesrečen, če porabim to besedo, če so njegov varovanec, ga ne posluša in dela kaj ne bi smel delati? Ja, jaz mislim, da to lahko mirne duše razumemo tudi tako. Če je osebno bitje, če je bitje ljubezni, je nemogoče, da ne bi čuto žalosti ob tem, če nekdo, ki ga ima rad, hodi neko stran pot. Podobno, kakor mati in očari, bratje in sestre, če starši vidijo, da otrok hodi po napačni poti v življenju, jih boli to, in ni vseeno, so žalostni ob tem. Nekaj podobnega lahko razmišljamo tudi za angele. Seveda ne moremo pa reči, da angeli na enak način, kakor ljudje doživljajo žalost, bolečino, gotovo pa niso neobčutljivi za to. Lahko bi celo rekli, da so v duhovnem smislu še bolj občutljivi, kakor mi. Imamo angele samo ljudje ali imajo tudi rastline, živali, kamine? Slišal sem, da obstaja tudi angel dneva. Kako je s tem? To bi zelo težko iz Svetega pisma nekako sklepali, da imajo tudi druge stvari angele. Konec koncev tudi ne bi imelo takega smisla, ker angel v smislu svetopisemskem pomenu besede, ki je torej poslanec, ki prinaša neko sporočilo, ima smisel, da prinaša sporočilo samo nekomu, ki ga lahko sprejme. Če rastlina ne more sprejeti sporočila, potem verjetno ni smiselno, da bi govorili o angelih, o takem pomenu besede. Tako da angel dneva je pač verjetno bolj ali manj ena figura, ki jo je nekdo uporabil, ki jo lahko tudi čisto v krščanskem smislu razumemo, da pač seveda Bogu ni vseeno, kaj se bo ta dan zgodilo na svetu, kaj se bo zgodilo z nami, kaj se dogaja z nami. Da bi pa zdaj čisto konkretno rekli, da ima vsak dan svojega angela, to pa iz razodetja in iz teološkega sklepanja ne moremo izvajati. Ali menite, da so tudi angeli omejeni, kako smo omejeni ljudje? Vsekakor, ker so ustvarjena bitja, smo na začetku rekla. Torej, niso Bog, ker samo Bog ni omejen.
Vse druge ustvarjene stvari so že s tem, ko so ustvarjene, omejene. Ne? In tudi angeli imajo torej svoje meje. So pa te meje drugačne od človeških, to pa gotovo. Zdaj, kakšne točno so, pa se mi niti predstavljati ne znamo v vsej polnosti, zato ker nismo duhovna bitja, ne? In nimamo te izkušnje. Ker smo pa telesno duhovna bitja, pa nekaj malega izkušnje duhovnega pa imamo. Torej, v tem smislu pa lahko slutimo, da so njihove duhovne sposobnosti še malo širše, gredo še malo naprej od naših, ne? Ker naše so omejene s telesnostjo, njihove pa niso. Ali je potrebno imeti tudi do angela varuha poseben oseben odnos, podobno kot do Boga, svetnikov? Ja, jaz mislim, da je to v krščanski duhovnosti vedno bilo prisotno, saj drugače tudi nesmiselno otroke spodbuja, da naj se zatekajo k angelu varuhu. Gre za čisto osebni odnos, kakor imamo tudi osebni odnos seveda z Bogom. Je pa to drugačen osebni odnos, kakor ga imamo z ljudje med seboj ali pa tudi do Boga. To je nekje vmes, bi lahko rekli. Ampak, ker so oni osebna bitja, smo tudi mi osebna bitja. Osebna bitja pa pomeni prav to, da smo sposobni dialoga, odnosa, odnosa, prav odnos je bistven za osebo. Bogu so tri Božje osebe prav zato, ker so v medsebojnem odnosu. In pravzaprav se je beseda oseba najprej uporabljala za Sveto Trojico. In se je potem začela uporabljati tudi za človeka, ker je človek ustvarjen po Božji podobi. Je torej tudi v tem smislu Božja podoba. In to, kar je najbolj Bogu podobno v človeku, je pravzaprav to, da lahko stopamo v odnos. In sicer najbolj v odnos ljubezni, ker takrat smo najbolj podoba Boga. In podobno velja tudi za angele. V Svetem pismu beremo, da je Devica Marija, ko se je prikazala nad angel Gabriel, se je prestrašila. Kaj menite, zakaj? Ja, če pazljivo beremo ta odlomek, ne gre toliko, da bi se ona prestrašila v smislu, ko se mi ustrašimo nečesa, ali pa kako so se učenci prestrašili Jezusa, ko je peš prišel po jezeru, po vodi k njim, ker so mislili, da je prikazan. Ampak, če tako v kontekstu beremo ta odlomek, vidimo, da je Marija pravzaprav se vznemirila ob vsebini sporočila, ki ga je angel prinesel. Kako zdaj jaz Boga bi naj rodila? To je bolj sporočilo tega odlomka. Ne, da se je preprosto prestrašila, ker pravzaprav Marija je bila polna milosti, že v tistem trenutku in zato tudi v polnosti človeške ljubezni in Božje ljubezni in v ljubezni ni strahu. Tako da v takem strahu bi verjetno ne mogli govoriti, ampak o tem bolj začudenju, kako to pa a je to sploh možno, da se bi to lahko zgodilo. In meni tu v Nazaretu, eni deklici, mladi ženi, ki nihče ne pozna, v tem smislu je bilo to bolj eno globoko čudenje in vznemirjenje na tem. To verjetno tudi pomeni, da so duhovna bitja tudi različna. To pa gotovo. Bolj različna, kakor smo ljudje med seboj različni. No, to je tudi tako nauk angelologije, torej teologija o angelih, da se angeli, ker so samo duhovna bitja, ne telesno duhovna, ampak duhovna bitja, so nekako med seboj tako različni, kakor so med seboj različne vrste, recimo vrste jabolk. Imamo vrste, potem so pa posamezniki znotraj vrste. No, nekako teologi pravijo, da pri angelih ni teh posameznikov, ampak so samo vrste, tako se med seboj razlikujejo. Da ni torej, bi lahko rekli, bratov in sester, narekovajih angelov, ampak da se bolj razlikujejo med seboj. Vsekakor pravzaprav nekateri ljudje ne nočejo slišati svojih svetih angelov. Ja, pa verjetno bi podobno lahko razmišljali o angelih in kako jih slišimo, ali upoštevamo ali ne upoštevamo, kako govorimo o vesti. Vest je tudi Božji notranji glas.
ki ga človek sliši ali ga pa ne sliši, ga lahko tudi utiša, ga lahko nekako zamaže, enostavno se nabere toliko negativnih ali toliko drugih stvari, da tega glasu človek več ne sliši. In podobno je verjetno tudi z glasom angela, ne, ki lahko je poslan človeku, da bi ga upozoril ali pa da bi ga povabil nekam, ampak zaradi drugih skrbi ali zaradi drugih okoliščin, ko je človek preveč usmerjen da samo materialni svet, ne, teh duhovnih spodbud enostavno ne zazna. Namen te oddaje Pot poti je tudi, da osvešča, zato vam tudi postavim tole vprašanje. Danes navedoma so gibanja, ki omenjajo angele. O kakšnih angelih govorijo? To so ta novodobna gibanja. Ja, novodobska gibanja, pa tudi drugi, zelo pogosto danes govorijo o angelih. Ne? Tudi razni filmi, pravzaprav zelo veliko filmov je na to tematiko, ne? V zadnjem času bilo posnetih. Sva že prej malo rekla, ne, da je v zadnjih desetletjih nekako zraslo zanimanje za angele. Seveda pa to, kar ta razna novodobska gibanja ali smeri imenujejo angele, to nima nobene zveze ali podobnosti z angeli iz krščanskega razoletja. Največkrat so to ali neka bolj pravlična bitja, še bolj pogosto pa nekako predstavljajo angele kot umrle ljudi, ki se zdaj na nek način vračajo nazaj in pomagajo drugim. Tako imamo tudi razne filme prav s to tematiko pripravljene. Ne? Ampak to pravim, nima nobene zveze s krščanskim razoletjem o angelih. Krščanski angeli, kot smo rekli, so nekaj čisto drugega. Ti krščanski angeli so pravzaprav angeli pomočniki, poslanci v tem svetu, da človeku pomagajo. Ja, prav ta dva vidika sta pomembna, smo jih že prej pri Svetem pismu nekako videli. Poslanec je torej tisti, ki prinaša neko sporočilo. Ne? Druga naloga angela pa je, da tudi opravi neko nalogo. Ne? In to je lahko naloga varovanja, ne? Ali uresničitve neke božje napovedi, ne? Ko Bog ponudi nekaj, ne, to v Svetem pismu vidimo, po poslancu, potem pa človek odgovori in se lahko zgodi. Ne. Takrat pa služijo tudi izvršitvi tega sporočila. Zanimivo je, v Svetem pismu angeli nimajo osebnih imen, ampak imena pomenijo njihovo nalogo, njihovo poslanstvo. Ne. Sicer tudi v Svetem pismu imena vedno, tudi imena ljudi imajo nek pomen glede na neko nalogo, vlogo tega človeka. Ali so ti padi angeli, zakaj se tako imenujejo? Pa kaj pravzaprav človek, kristjan, naj naredi, pa verjetno tudi vsi ostali gledalci, ki še niso spoznali Božje ljubezni, da ne padejo v to skušnjavo? Prej sva že malo to razpredala, ne, da je hudobni duhovi so angeli, ki jih je Bog ustvaril kot dobre. Celo Lucifer, ne, pomeni je nosilec luči. Ampak s tem, ko se Bog mu je dal torej to nalogo, da bi v svet prinašal luč, to Božjo luč. Vendar, ko pa Bogu rekel ne bom služil tebi, hočem sam zase živeti, ne, takrat se je pa njegovo poslanstvo zaobrnilo in zdaj prinaša temo, ne luč. Ne. Čeprav je njegovo izvorno poslanstvo je bilo prinašati luč, razsvetljenje. Po temu uporu Bogu pa povzroča temu, zavaja ljudi. Ne? Pa to njegova antinaloga, če tako rečemo. Ne? Božja naloga se je spreobrnila ravno v svoje nasprotje v njem. Zdaj najbolj pomembno se mi zdi to, da če priznavamo delovanje dobrih angelov, seveda je čisto normalno, da priznavamo tudi delovanje hudobnih angelov, padlih angelov. In najboljša obramba človeka pred tem delovanjem zla v svetu, ki
je lahko po hodobnih duhovih ali pa tudi po nas, po hodobnih ljudeh, tudi zlo deluje. In najboljša obramba proti zlu je redno krščansko življenje. Redno krščansko življenje pa pomeni redno molitev, redno obhajanje, prijemanje zakramentov, zlasti zakramenta sprave, spovedi in pa svetega obhajila, in pa delanje dobrih del, ter miloščina. No, to so najboljša obramba proti zlu, ki nas obdaja in nas gotovo želi zaslužiti. Jaz bi še naše gledalce oddaje podpotipoval na krščanskih strelih RKC, kjer smo kar nekaj eksorcistov krščanskih gostili, pa bodo o tej temi še kaj več tam zvedali. Kakšno vlogo pa imajo ti parni angeli v odnosu do človeka, čeprav ste dejali, kakšen je to tisti odnos, ki bi se mu mogoče dalo hopiti, čeprav ste že to omenili? Ja, predvsem tako dobri, kakor hodobni angeli, ne morejo direktno vstopiti v človeka, razen da mu človek odpre vrata. Lahko pa posredno, torej recimo dobri angeli nekako vabijo v pozitivno smer, slabi pa zavajajo v negativno smer. Torej zavajajo, skušnjave, postavljajo neke vrste skušnjave, kakor je tudi Jezus doživljal. Torej, skušnjava je pa vedno to, da ti skuša hudi duh s pomočjo ali misli, ali čustev, ali na kak drug način neko stvar, ki je zate v tistem trenutku slaba, predstaviti kot dobro. Da bi te tu zavedel, da bi te zameglil. Zato je ena izmed taktik njegovih tudi to zamegljevanje, da človek zamegli duhovni pogled in to se počasi dogaja. Ko se človek začenja bolj zanašati na se, kakor recimo na Boga. Ko namesto, da bi razvijal recimo odnos ljubezni, začne razvijati odnos egoizma, oziroma ne odnos egoizma. Ker to je pravzaprav ni odnos več, da začne sebe postavljati v center, ne drugega. To je tako počasno zamegljevanje, ki se lahko počasi dogaja, ampak tako na koncu pripelje človeka tako daleč, da je pravzaprav popolnoma slep, duhovno rečeno, da ne vidi več, kaj je res in kaj ni res. Da ne zna prepoznavati resnice, ampak samo nekaj, kar ni resnica, prikazuje kot resnica. No in potem seveda ni se težko odločiti za to zlo, ki se ti prikazuje kot nekaj dobrega. Zato tudi najdemo večkrat tudi v Svetem pismu, pa tudi potem v tradiciji cerkve izjave, da se hudi duh lahko prikazuje tudi kot angel luči. Torej, da se najprej pokaže kot nekaj dobrega, lepega. Zato je treba biti nekako pazljiv, nekako duhovno buden nad temi stvarmi, ker lahko neka stvar vstopi zares kot dobra. Ampak če se potem v času trajanja nekako slabša, niža, potem lahko iz tega sklepamo, da ni bila zares dobra. Da je bila samo krinka dobrega. Če pa ves čas ostaja na dobrem in je tudi konec dober, pa lahko sklepamo, da je tudi na začetku bila dobra. No in to imenujemo tako imenovano duhovno razlikovanje ali razlikovanje duhov, ki bi ga pravzaprav vsak kristjan moral zelo dobro obvladati, razlikovati duhove. Torej, kaj me giblje, kateri duh me giblje v moji notranjosti, ko nekaj hočem. Ker vedno me nekaj giblje, Ali je zdaj to Bog, ki me giblje, ali je to hudi duh, ki me giblje, ali je to tudi, sem lahko sam, iz sebe hočem nekaj, in to je dobro prepoznavati, se naučiti prepoznavati in se seveda potem, ko to znaš razločiti, odločiti za tisto, ker čutiš in veš, da je nekaj od Boga. To ste nam zelo dobro razložili, ker oddaja Podpoti spremljam tudi v vašem govornem področju. Sem kar nekaj vprašanj dobil, zakaj je človekova narava nagnjena k slavemu pri večini ljudi? Nič pri veseli ljudi, pri vseh ljudeh. To je del našega razodetja, da po izvirnem grehu je človeška narava ranjena.
in jo je treba popravljati. In k tej ranjenosti spada volja nagnjena k slabemu. Prvotno, torej v raju je Bog človeka ustvaril tako, da je njegova volja ustvarjena k dobremu. Po padcu, po izbirnem grehu, pa je kot trajna posledica ostalo v vseh potomcih, volja, ki je nagnjena k slabemu. In mislim, da to ni težko prepoznati. Kako z lahkoto naredimo nekaj slabega? Kako težko, koliko truda je pa potrebno, recimo, da delamo dobro. Vse včasih gre z lahkoto, ne? Včasih je pa zelo težko delati dobro in se moraš truditi še in še. Za slabo se pa skoraj ni treba potruditi. Prej naredimo, predno se zavemo, da smo slabo naredili. Ne? Tako to je čisto praktičen dokaz za to, da je to res. Ne? Potem je tudi zatemnjeno spoznanje, zatemnjeni razum, je tudi posledica izvirnega greha. Ne? V raju bi naj človek bolj razumsko jasno spoznaval, ne? Kakor in pa potem trpljenje, ki iz tega sledi, je tudi ena taka trajna posledica izvirnega greha. Ne? Tako da ta nagnjenost k slabemu volje izhaja od tod. Naša naloga, ne, pa je, in Bog nam pri tem pomaga, tudi s pomočjo angelov, pa s pomočjo cerkve, s pomočjo zakramentov, torej milosti, Božje pomoči, pa nam pomaga, da mi zdaj to v tem življenju lahko popravljamo, spreminjamo. Konec koncev, pogledajte, če vzamemo preprosto, zakaj je vzgoja potrebna, zakaj je vzgoja otroka potrebna, zakaj je samo vzgoja tudi odraslega človeka potrebna? Zato, ker prvotna usmerjenost otroka ni ta prava. In tudi to je dokaz, da je v izviru nekaj se zalomno. Ne? Ampak ne tako, da se to ne bi dalo popraviti. To pa pokaže na to, da pa najbolj prvotno, najbolj globoko v človeku, pa ni ta nagnjenost slabemu, ampak dobremu. Zato je to nagnjenost možno popraviti. Ne? In vzgoja pravzaprav ni nič drugega, kakor konkretnemu človeku, otroku pomagati, da počasi voljo, ki je nagnjena k slabemu, zna preusmeriti v dobro. Ne? In to je pravzaprav naša naloga našega življenja. Ne? Ali ste tudi Jezusovi duhovniki, pa tudi posvečeni ljudje, redovnice, bolj izpostavljeni napadom zla kot drugi ljudje? Najprej mogoče to, da vsi ljudje smo izpostavljeni napadom zla. Gotovo so tisti, ki imajo večje odgovornosti ali tudi večje možnosti vplivati na druge, ne, na dobro v svetu, da so bolj izpostavljeni tudi temu delovanju. Ker če je hudi duh bitje, ki želi slabo za vsako ceno, potem verjetno je čisto logično sklepati, da najbolj poskuša dobiti pod svoj vpliv tistega, ki ima v svetu največji vpliv na dobro. In če so duhovniki, ne toliko osebno to, kar so, ampak duhovniki kot duhovniki, tisti, ki jih Bog zelo močno uporablja v tem odrešenskem procesu v svetu, potem je razumljivo, da so duhovniki verjetno in skoraj gotovo na velikem udaru hudega duha. Seveda bi pa tako tudi rekel, bolj ko je človek svet, bolj si hudi duh prizadeva, da bi mu škodoval in preprečil njegovo napredovanje v svetosti. Enemu velikemu grešniku verjetno ni treba hudemu duhu, ker veliko se trudi tam, ne, okrog njega. Medtem ko svetemu človeku pa mora posvetiti verjetno veliko več pozornosti pa truda, da bi ga dobre smeri usmeril v slabo smer. Jaz bi še naših gledalcev daje poti povabil v svojem imenu, da molijo za svetost svojih duhovnikov, tudi za svoje družine najbližje. To je zelo pomembno, ja, da molimo drug za drugega, da duhovnike, škofe, ne, papeže, da pri vsaki maši pravzaprav je že ta molitev vključena, ampak tudi čisto osebno, privatno se mi zdi res, da je to izrednega pomena, zato ker je to služba, ki jo je Jezus hotel, ki jo je Jezus pustil v cerkvi in je nam jo položil tudi zelo velik pomen v tem procesu odreševanja ljudi. Molitev ima tudi veliko moča, ne? Ja, praktično bi lahko rekli vse mogočna,
pa ne zaradi nas, ampak zaradi Boga, ker molitev je pogovor z Bogom. Ne? In v tem smislu, ne, če se po molitvi res predajamo Bogu, potem karkoli boste prosili v mojem imenu, vam bo oče dal, pravi Jezus. Ne? Torej, Jezusovem imenu, to pa pomeni res prečiščeno. Ne? Torej, to, kar Jezus hoče, to je to, kar bi naj mi prosili. Ne? In to bo tudi potem po naši prošnji in molitvi uslišeno. Sedaj bi še čisto na kratko prosil, gospod Naškov, zakaj rečemo, da je nekdo obseden in kako je obseden, kako se zdravi, čisto na kratko, kajti z nami so tudi gledalci, ki še niso spoznali Božje ljubezni, pa verjetno nimajo tistega globega pogleda, ampak morda tiste kratke napotke, kako priti do eksorcista, kako začeti. Obsedenost pa ali posedenost, ne, to so v tradiciji cerkve, v življenju cerkve najhujše oblike delovanja zla v človeku. Ko gre torej za tako močno delovanje hudega duha, da ta človek več nima svoje volje v določenih trenutkih in nekako pravzaprav je orodje zla postalo njegovo telo. Ne? V takem primeru se tak človek sam ne more več rešiti iz tega objema zla. In takrat je najbolj primerno, da se poišče duhovnika. Duhovnik jih bo usmeril, če bo presodil, da je potrebno, k egzorcistu. Tako v Sloveniji imamo egzorciste, smo jih škofje imenovali, torej to so tisti duhovniki, ki so posebej od škofa imenovani in pooblaščeni, da se ukvarjajo z takimi primeri najhujšega delovanja zla v svetu. In o posebnih primerih, ker tudi oni potem po nekem procesu, postopku ugotovijo, da bi lahko šlo za te najvišje oblike, najhujše oblike delovanja zla, potem molijo tako imenovani veliki egzorcizem, ki ga lahko moli dejansko samo ta duhovnik, ki ga je škof imenoval, oziroma samo v takem primeru je nekako učinkovit ta egzorcizem. Egzorcizem pa tudi ni magija, ne, ampak je molitev cerkve. Egzorcist moli v imenu cerkve po škofovem pooblastilu, zato da bi bil ta človek osvobojen zla. Seveda pa v ta proces je vključeno tudi to, da so ti ljudje pripravljeni tudi spremeniti svoje življenje. Torej je moral vključevati tudi neko spreobrnenje, ker sicer ne more biti osvoboditev zla trajna. Lahko je sicer začasna, ni pa trajna in Sveto pismo samo pravi, da se lahko zgodi, da je naslednjič še hujše stanje. Zato je zelo pomembno to, no, da vsak sam želi, da se reši zla in da je pripravljen skozi en proces tudi poglabljanja vere, osebne vere v Jezusa Kristusa, ker samo vera v Jezusa Kristusa rešuje. Vse drugo so samo pripomočki, ki bi nas naj pripeljali do poglobljene vere v Jezusa Kristusa. In ker smo letos v leto vere, je še to toliko bolj mogoče izpostavljeno, ne? Ker edina rešitev je, kot pravim, vera v Jezusa Kristusa. Vera v Jezusa Kristusa je pa osebni odnos z Jezusom Kristusom. Ne? In prav v Cerkev na Slovenskem je začela en proces nove evangelizacije z tem krovnim dokumentom pastoralnega načrtovanja, ker smo za glavni namen pastoralnega načrtovanja, torej pastoralnega delovanja, zastavili to, da bi v naslednjih letih krščanska občestva, verska občestva na župnijah in njihovi posamezniki z novo apostolsko gorečnostjo klicali, nekako budili in vodili brate in sestre poglobitvi osebne vere, ki je osebno srečanje s Kristusom. Torej, gledajte, to je tudi temeljno pastoralno poslanstvo. Pomaga tistim, ki so se oddaljili od Boga in cerkve in Kristusa, jih postopoma pripeljati nazaj k Kristusu, da bodo oni vstopili v osebni odnos. In ko nekdo zares stopi v osebni odnos s Kristusom, je zavarovan od vsakega zla. To ne pomeni, da se ga zlo ne bo dotikalo, celo še bolj ga bo lahko zavajalo, ampak
škodovati mu ne more. Ker če smo v Bogu, potem nam zlo dejansko ne more škodovati. Zato, ker nas Bog varuje. Mi pa smo dolžni ta odnos gojiti, katega, kot je odnos med dvema človekoma, treba gojiti, je treba si čas vzeti, je treba biti drug za drugega, se darovati drug drugemu. Tako je tudi odnos z Bogom treba gojiti. In to je vera, je ta odnos z Bogom. Ne? Vera ni neka priznanje neke ideje, ampak je priznanje Boga kot tija, ki te imam rad, ki te sprejemam, ki sprejemam tudi tvojo ljubezen in seveda tudi tvoje navodila, tvoje nasvete in tako naprej. Zakaj je v svetu vedno več zla? Pa kaj je pravzaprav potrebno narediti, da bi se stvari obrnile v dobro? Čeprav kristjani pri tem veliko napora vlagajo. Ja, glede, tu jaz malo drugače gledam. Jaz ne verjamem, da je v svetu vedno več zla. Čeprav lahko tako zgleda. Ampak tako vidi tisti, ki ne gleda tako, kot gleda Bog. Kdor pa gleda Boga in skozi Boga svet, pa sem prepričan, da vidi, da je v svetu več dobrega, kakor zla. Že te, če bi čisto tako rekli po eni fiziki, ne, fizikalni zakonitosti, če bi bilo več zla kot dobrega, bi že svet moral propasti. Res pa je, da se zelo bolj vidi, da se zelo bolj bohoti, da se zelo bolj pokaže. Dobrota je pa velikokrat zelo skrita. In konec koncev, pogledajte, ko gledamo Kristusa na križu, kaj vidimo? Propad. Smrt. Zmagalo je zlo. Ni. Na križu je zmagala dobrota. Je zmagala ljubezen. Na križu je več dobrote, kakor zla. Vidite, tako gledati svet, tako gledati okrog sebe, to je krščansko. Ampak ne tako idealistično, ne? Stvarno, realno, ampak verjeti, da Bog deluje tudi pod tem zlom, čeprav se zgleda, da je vse zlo, ampak da Bog deluje tudi v tem. Mi je tako, pogosto mi pride na misel ta odlomek ali pa dogodek iz Auschwitza. V nekem primeru, ko so nekaj ljudi hotelo pobegniti in so jih dobili, in med njimi je bil tudi en mlad Jud fant. In potem so za kazen in tako tudi v poduk drugim, vse druge taborišnike tam postrojili in pred njimi mučili te ljudi. In pred vodom, kjer so bili Judje postrojeni, so mučili tudi tega judovskega fanta. In Judje so takrat začeli prepevati psalm, v katerem so hvalili in slavili Jahveja. In drug ujetnik, taborišnik, je vprašal enega starega Juda, pa kako morate zdaj v tem trenutku, tu vam vašega otroka ubijajo, mučijo, vi pa slavite Jahveja. Kje je zdaj ta vaš Jahvej? In je ta Jud rekel, v tem otroku trpi skupaj z njim. In kdo je zmagal? Ne zlo, ki se je tam manifestiralo v Auschwitzu. Zmagal je Bog. No in tako gledati na svet, se mi zdi, je naša naloga kristjanov. To ne pomeni, da zdaj ne bomo sam gledali, pa ne gledali, ne? Nasprotno. Bog po nas želi biti prisoten v zlu tega sveta in ga spreminjati in ga zmagovati tudi po nas in našem delovanju. Sedaj se bodo verjetno tisti mlajši gledalci vprašali, kako nam lahko pomagajo angeli varuhi v vsakdanjem življenju, pri njihovem življenju. Glejte, duhovno bitje ima nešteto, bi lahko rekli, možnosti. Mi ne poznamo vseh možnih oblik. Gotovo pa bo pomagal tako, da bo tisti dotični človek to lahko spoznal. Tudi ni rečeno, da bo ta se zavedal, da gre za angela varuha. Lahko tudi reče, slučajno se je zdaj to zgodilo. Pa ni slučajno bilo, je bilo lahko pod vplivom angela varuha.
Tako gre bolj za to, da mi dejansko verjamemo v njihovo pomoč in smo zato odprti za njihovo pomoč. In ko smo odprti, oni lahko pomagajo. Ne? Zdaj, kako? Pa pravim, oni imajo več možnosti, kakor jih mi poznamo. Vendar pa bodo uporabili vsakekrat tisto, ki bo za nas v tistem trenutku najbolj dojemljiva, najbolj sprejemljiva, ne? Ker gotovo se da bodo šli neke skrivalnice z nami, ne? Ampak bodo vse naredili, da bi jih mi razumeli, da bi jih, ne? Ker pa ne morejo tako govoriti, kakor mi dva zdaj govoriva, uporabljajo pač ne druge poti, ne? Komunikacije. Sej poznamo tudi mi včasih beremo misli drugega, ne? Pa ne vemo, kako se to zgodi, pa vendar jih preberemo, ne? Ali na kak drug način nismo skupaj blizu, pa čutimo nekako prisotnost drugega, ne? Lahko pride na misel, ki jo lahko tudi angel varuh nekako sproži, ne? Ali me nekaj zadrži, ali kakorkoli, ne? Jaz ne vem, kako bo konkretnemu človeku pomagal, vendar sem prepričan, da bo pomagal in ima veliko možnosti, da pomaga. Vedno lahko angeli po eni strani pomagajo razumeti sveto, našo duhovno seznost našega življenja in tisto bistvo krščanstva. Gotovo, tudi to, ne? Čeprav gre za to, da oni ne morejo razodeti nekaj več, kot je razodel Kristus. Kar je bilo potrebno razodeti človeku, je Bog razodel vrhunsko v Jezusu Kristusu. In drugega razodetja ne potrebujemo. Zato angelom ni treba zdaj nekaj novega razodevati. Ampak nam pa pomagajo pri tem, da dojamemo Kristusa. Ko beremo Sveto pismo, nam angeli lahko pomagajo, da dojamemo sporočilo Svetega odlomka, ki ga beremo. Ko smo pri maši, nam angeli lahko pomagajo, da globlje doživimo Kristusovo resnično tudi telesno navzočnost po podobo kruha in vina. In tako v vsaki situaciji, ne, nam lahko pomagajo. Tudi pri molitvah, pri tožnjah, pri Bogu. Tudi, gotovo. Tudi na naši duhovni življenjski poti. Ja, prav zato so ustvarjeni, ne, in poslani človeku, da mu prav na duhovni poti pomagajo, ne, v zorenju za svetosti, bi lahko rekli, ne, za rast v svetosti. To je njihov cilj, da nam pomagajo zrasti v svetnike. Kaj bi na koncu daje pot poti položili na srce našim gledalcem? Ja, najprej bi vam iskreno zaželel, da bi slišali angele varuhe, da bi jih upoštevali, da bi pogosto stopili z njim v stik. Sicer pa tudi jasno, da bi vaša pot bila varna, v smislu res poti za Gospodom, v ljubezni drug do drugega, ker to je najbolj varna pot. To vam iskreno želim, da bi znali videti prej kot sebe drugega, tako kako nam je Jezus prišel pokazati. Ker kdor prej vidi drugega kakor sebe, je usmerjen v smeri ljubezni. In samo to se mi zdi, da je rešitev. Gospod Načkov, iz srca se vam zahvaljujem za te besede, ki ste jih podelili z našimi gledalcem, da je to poti vsekakor jim bodo prišle prav in v življenju želimo obilo Božjega blagoslova in vse dobro in naj vam bo Bog pogled plačnikov večnosti za vse tisto, kar naredite za tega malega človeka, pa za poslanstvo, ki vam ga Bog zelo pokloni. Ja, hvala tudi vam, poklone, tudi za vašo televizijo, za to možnost, da lahko tudi na ta način komuniciramo z gledalci, da jim lahko nekaj sporočamo. Upam, da sva jim sporočila nekaj Božjega, tudi po tej oddaji. Tako želim vam, vašej televiziji in vsem vašim gledalcem tudi obilje Božjega blagoslova. Pozdravljam vas pa z tistim lepim krščanskim pozdravom, pa Jezus pa Marija. Amen. Vas, prijatelji, pa lepo pozdravljam v to naslednje oddaje Pot poti, kjer bomo v Italiji pri naših zamejcih. Zagotovo bodite z nami. Lepo vas pozdravljam in s Bogom.